dobrodošli v še eni naši epizodi, v kateri odkrivamo Slovenijo. Danes so na vrsti prečudovite Cerklje na Gorenjskem. Sicer pa Cerkljam na Gorenjskem radi rečemo tudi Cerklje pod Krvavcem, ki se torej nahajajo pod našim priljubljenim slovenskim smučiščem. Odkrivanje tega našega prečudovitega gorenjskega konca pa začenjamo pri Ambrož pod Krvavcem, pri Florijan, z menoj pa že Štefi, živjo, pozdravljena, kako si? Živjo, tada je v redu, hvala. Fajn, Štefi, midva se poznava že precej časa, moram pa reči, da sem na Krvavcu zelo reden gost. In sicer tukaj na tele prečudoviti mizi vidim, da ste pripravili res eno tako fantazijo prečudovitih gorenjskih okusov. Torej, kaj nudite vse pri vas? Pri nas nudimo od sirovih štruklov, orehovih štruklov, jabučni zavitek, včasih je tudi borovničev, wow, jagodni, palačinke, skuta, pečenica z zeljem, ajdovi koruzni žganci, kislo mleko, včasih je tudi kakšen divjačinski golaž. Ko smo pač jagri v hiša, ne? Ja, seveda. Štefi, super, hvala za tale okusen uvod, ampak jaz sem prepričan, da pri vas nudite tudi kakšne prenočišča, za koga točno, oziroma tudi kakšne šole mogoče gor pridejo, skratka, odkot vse prihajajo gostje. Res je. Ja? Delamo s šolam v naravi, ja? Letno-zimsko, potem imamo tudi za ostale goste. Gremo tudi kakšen lovski tabor naredimo. Odlično. Potem imamo tudi kakšne tele teambuildinge. Za konec pa še en opomnik vsem tistim, ki še niste izkoristili turističnih bonov in seveda lepo dobrodošli, da jih izkoristite pri Planšariji pri Florijan. Že pa se sprehajam proti ekoturizmu in Planšariji Viženče. Z menoj pa že vodja gostinstva in turizem tukaj pri Viženčarju, gospa Mija, pozdravljeni. Pozdravljeni tudi vi in dobrodošli na Krvavcu, na ekoturizmu Viženčar. Hvala, vidim, da je tukaj le miza zelo bogato obložena in če se ne motam, je tukaj le ena zelo slastna jed. Masonek se imenuje, ampak jaz ne vem, s česa je masonek, če mi lahko prosim poveste. Res je, to je stara tradicionalna planšarska jed, masonek, ki je iz kisle smetane. Zdaj pred menoj, pa pred vami pa seveda vidim, tukaj je še ena taka bela stvar, ki pa pojma nimam, kaj to je. Ta bela stvar je pa kislo mleko, kar je pa najbolj oboževano, hladno kislo mleko na planini, wow, domače. Pri vas tukaj v ekoturizmu Viženčar pa imate v bistvu tudi planšarijo. Na kakšen način se obe zgodbi povezujete oziroma se ločujete med seboj? Ja, naša zgodba je stara 25 let. Pričeli smo kot planšarija Viženčar z 20 sedeži in z 18 posteljami. Ja. Tako da danes smo vse to prerasli in smo mogli z turistične kmetije se preregistrirati v gostišče. Okay. In poleti še vedno zadržujemo planšarijo, ker tudi doma imamo ekološko kmetijo. So poleti naše krave na planini in mož molze krave, je tudi pastir na planini. Tako da imamo vsak dan dvakrat sveže pomolžene mleko in še vedno vse to predelam v hrano, ki jo ponudim našim pohodnikom. Skratka, vse je fantastično in super sveže. Ja. Kako pa je pri vas s prenočišči? Ja, imamo tudi prenočišča, cirka 38 ležišč, lahko par dodatnih, 4 apartmaji in 6 sob. Danes imamo tudi sobo deluxe s finsko, mislim, zeliščno savno. Odlično, se pravi, če sem prav razumel, je to več kot idealna priložnost za vse tiste, ki se mečkam prekurijo, pa da pridejo k vam mečkam poležat, pa malo savno. In mislim, da sem jaz ta gost, ki se že večkrat prekuril, tako da bom zelo malo vaš gost. Dobrodošel, se veselim. Hvala. Že pa lepo pozdravljeni na gospinci na Krvavcu tukaj na Planšariji pri Brunarici Sonček, z menoj pa že gospa Polona, lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Eno vprašanje, ki me absolutno na začetku zanima, je, kakšne so kaj pri vas aktivnosti, torej v poletnem in zimskem času. Planina ponuja kar dost aktivnosti, to so od pohodništva, nabiranja zelišč, potem je poletni park, gorsko kolesarjenje, tako? Za otroke pa tudi pravlično doživljajska pot. Odlično. Zdaj, glede na to, da smo na planšariji, ne, sem prepričan, da tudi pri vas kaj pomolzete, pa imate ogromno neke domače hrane. Kako je s tem pri vas? Ja, je. Mi tudi molzamo, imamo kislo mleko, žganci, potem štrukle, skutne in pa pehtranovo potico, tako da za vsega se nekaj najde. Gospa Polona, hvala lepa, jaz pa že komaj čakam, da grem malo probati tele vaše dobrote.
Seveda pa gor v planina, tukaj na prečudovitem Krvavcu, tudi ne gre brez pastirjev, tako da je že lepo pozdravljam enega našega domačega pastirja Markota. Marko, lepo pozdravljeni, kako ste? Dan. Dobar dan. Marko, povejte mi, kakšna je vaša funkcija pastirja tukaj gor na Krvavcu? Ja, lejte, pastirstvo se pač sploh ni dosti spremenilo iz tavžent let. Razen ena stvar, koliko je daj posod. Isto imamo mobitele, pa vozimo se. Skratka, pastiri ste se modernizirali. Samo to, to je delna razlika. Žvaljo se pa glih tako upravlja, ki se je pač pred leti, a ne? Je pa to izres, ki sem rekel, telefone pa dostop avtomobile pa pač imamo, a ne? Kako je pa s pohodništvom recimo? Krvavc je izvanredna točka tudi glede pohodništva, a ne? Pripeljete se vkaj do jezerc z avto, pa imate pa tlan vse strani, od planine Koren, Dolge Nive, Zvoh. Mislim, ture od pol ure do, tako reko, da grejo lahko v papučah, pa do Hojzarjev, čist alpinistično odpremljen, naprej imaš tudi izhode do recimo Hrintovca, pa proti Kamenška Bistrc. Takole, pri pastirstvu, če se namotam, pa v bistvu vse skupaj izhaja tudi iz kmetijstva in sem prepričan, da imate tudi kakšno kmetijo. Tako jasno, na Ambrožju imamo kmetijo, po zim imamo žval na Ambrožju doma, po let po planinah, jezerca Dolga Niva, območje Krvavca, imamo pa turistično kmetijo, ki se ukvarjamo z nočitvami in restauracijo in tudi nudimo v bistvu vse domače. Skratka, fantastično in jaz vam želim super sezono, gospod pastir. Hvala, hvala vam. Iz Višav Krvavca pa smo se že spustili nazaj v dolino in sicer v Cerkljeno Gorenjskem, pri gradu Strmol pa nas že čaka predstavnica Saša. Saša, lepo pozdravljena. Moram reči, da sem prvič v vašem gradu Strmol in sem se na hitro razgledal, pa res opazil, da zgleda fenomenalno, ampak v zgodovini pa res ne vem, kaj je dost, pa bi bilo mogoče lepo, da izvemo tudi malo o same zgodovini vašega gradu. Seveda, z veseljem. Dobrodošli v naši hiši. Hvala. Strmol je stara hiša, nekje v sredini 13. stoletja se je njena zgodba začela pisati z vitezi strmolskimi. Ti so ustali na gradu nekje do 15. stoletja, za njimi pride protestantska družina Rajn, ki v gradu osnuje grajsko knjižnico, nekako postavi hišo v obliki, kot jo vidimo danes, se pravi z osrednjim stolpom, štirimi obrambnimi stolpi in pa obrambnim zidom, ker tisti čas je bil seveda čas turških upadov in pa kmečkih uporov. Ljudje so morali biti mirni in so radi varno zaspali. Odlično, zdaj pa takole, jaz sem dobil eno informacijo ali pa jo mogoče nekje po nesreči slišal in sicer ne bi jaz lahko oziroma kdorkoli postal grehčak za eno noč. Kako je s tem? Ja, seveda, grad sprejema tudi prenočevalce, je v bistvu hotel in naše res posebno petzvezdično doživetje tu je graščak za eno noč. Odlično. To pomeni, da pripeljete najverjetneje svojo drago s seboj na neko posebno razvajanje. Tu vas pričakamo res po kraljevsko oziroma po grajsko. Mislim, da se bom te ponudbe slej ali prej udeležil tudi sam. Sam še kraljico moram najdeti najprej. Ampak še čisto za konec pa me recimo zanima, kakšna je ostala hotelska ponudba in pa na kakšen način se jo da tudi izkoristiti, mogoče tudi z vaučeri. Seveda, poleg graščaka lahko pridete tudi na malce bolj skromno izkušnjo, pa še vendar grajsko. Grad je hotel, ponuja 11 namestitvenih enot, tako da vabimo tudi druge goste, da nas obiščejo. V letošnji sezoni seveda lahko koristijo tudi turistične vaučerje, tudi to se da dogovor. Cene v tem korona obdobju niso pretirane, smo jih prilagodili situaciji, tako da samo namig za eno nočitev bo par recimo izkoristil en turistični bon, pa še ena mala malenkost ostala. Takole, najlepša hvala Saša za to res prekrasno predstavitev gradu Strmol in želim vam uspešno sezono. Hvala lepa. Iz gradu Strmol pa smo že prispeli do domačije Vodnik, z menoj pa že poslovodja. Istok, lepo pozdravljen. Dobar dan. V Cerkljah so znani predvsem žlikrofi. Verjamem, da jih tudi pri vas nudite, ampak prepričan sem, da je vaša ponudba precej bolj obširna. Nudimo, ne samo kulinariko, tudi nočitve. Stoji ta zadeva še toliko bolj zanimiva za vse goste, za vse turiste.
tuje in naše slovenske goste, katerih imamo letos malo več kot prejšnja leta, glede na vso situacijo. Drugače pa ja, naši cerkljanski žlingrofi so odlični, je pa zadeva zelo, zelo enostavna. Za razliko med idrijskimi in našimi cerkljanskimi žlinkrofi je v testu, je krompirjevo testo in pa nadev seveda popolnoma drugačen. Kranjska klobasa, malo čebulice, kisla smetana, zadeva se lepo prilagodi, zavije v na neko osnovo idrijskega žlinkrofa, vendar je pa večja. Isto, hvala za tale res žmohten opis vaše kulinarične ponudbe. Kako pa je s prenočitvami, se da mogoče tudi bone izkoristiti pri vas? Seveda, normalno, tako kot po vsej Sloveniji, tudi mi imamo to zgodbo upleteno. Nekaj jih imamo, želimo jih seveda še več naših dobrih slovenskih gostov, tako da vabljeni. Po slastnih žlikrofih pa nas je pot že pripeljala do cerkve Marijinega oznanjenja in samostana Velesovo v Adelgasu. Nekoč samostanska, danes pa župnijska cerkev z bogato zgodovinsko in kulturno dediščino z najstarejšim ohranjenim Marijinim kipom na Slovenskem iz okoli leta 1220. Po cerkvi pa se nahaja tudi znamenite katakombe. Ustavili pa smo se še pri zadnji naši današnji točki in sicer smo obiskali ribnike Češnjevek, z menoj pa na moje desni že gospod Bogdan, gospodar ribnikov, pozdravljeni. Gospod Bogdan, povejte mi, tukaj vidim prečudovito okolico in pa jasno mi je, da gre v prvi vrsti za ribiško dejavnost, je tako? Tako je, ja. Imamo dva čudovita ribnika, kjer je res krasen pogoj za ribolov, tako za nas člane, kot tudi turistične ribiče. Odlično. Glede na to, da so ribniki kar precej veliki, me zanima, pa ne samo mene, prepričan sem, tudi ostale, kakšne ribe vse se znajdejo v vaših ribnikih? Imamo kar pisano peleto rib, v bistvu vodnega življa v naših ribnikih. Lahko jih par naštejemo, recimo prevladuje krab, potem imamo smuč, som, ščuka. Dobro. Najde se bolen, tolstolobik, tako da je možnost ribolova veliko vrst. Zelo velika tako možnost. Je. Glede na vse te informacije o ribah, kakšna je bila pa tista največja, ki ste ujeli v vaših ribnikih? Ja, zanimivo. Ujeli smo največjo ribo ujeto v našem ribniku, je bila lansko leto v jeseni. To je bil, prav v bistvu največja sladkovodna evropska riba som. Ujel jo je prijatelj David Ribič. Merje so bile tam, dolžina je bila 205 cm, teža pa preko 60 kg. Ok, skratka, res ogromna riba. Ja. Je mogoče še kakšna večja tukaj le pri vas? Domnevamo, da je obstaja še večja tukaj na tem spodnjem večjem ribniku, glede na opažanje, tako da ja, nam je izziv, da tudi to ujamemo. Če se bo to slučajno zgodilo, bomo pa v tem velikem somu oziroma ribu vsekakor tudi poročali. Ja, to bi zelo veseli. Ja. Tako, srečno in uspešen lov. Hvala lepa, srečno tudi vam. Ob koncu današnje epizode, v kateri smo odkrivali cerklje na Gorenjskem, pa lahko menimo še znamenitega slovenskega arhitekta Jožeta Plečnika, ki je pustil velik pečat v tem krasnem gorenjskem mestu. Za menoj pročelje cerkljanske cerkve in pa seveda spomenik slovenskega skladatelja Davorina Jenka. Seveda pa so cerklje na Gorenjskem zavedno bogatejše tudi za Borštnikovo rojstno hišo. Po njem pa podeljuje tudi Borštnikov prstan, ki velja za najbolj prestižno slovensko nagrado za igralske dosežke. Takole pa smo prišli do konca današnje epizode. Verjamem, da ste uživali v ogledu, seveda pa vas vse skupaj lepo pozdravljamo in vabimo na odkrivanje cerkelj na Gorenjskem.